Lep dober dan, vsem skupaj, tukaj na naši tematski poti, ki ji rečemo, kot tukaj piše, Gosti kultura. Da imamo v Sloveniji 700 različnih tematskih poti, no in tu je ena izmed takšnih. Vse tematske poti so tiste poti, ki so označene ali neoznačene, samo imajo neko svojo srčiko, v kateri ta pot želi vsem nam kaj lepega, kaj posebnega povedati. No in tudi to je na takšnih poti. Kot rečeno, gost je kultura, kjer želimo opozoriti, kaj vse gost je. A ne? Gost niso samo drevesa, kar bomo lahko spoznali, ampak še mnogo kaj več. Morda že to, da danes, ko vidimo tukaj ta vozila, ki so tudi nekako v vstopu v gost in dajajo še poseben čar. Zanimivo to, da smo država, ki ima na tako majhnem mestu največ različnih avtoktonih drevesnih vrst in pri nas raste kar 71 različnih drevesnih vrst, od tega 10 iglovcev pa 61 listovcev. No in tukaj v tem okolišu bomo lahko spoznali kar okrog 50 različnih drevesnih vrst, najdemo samo v okolici gradu. Vsako drevo, da se ga vidi, kakšno je skorja, kakšna je deska, kakšen je sadež, kakšen je list. Se pravi, to je lahko hrana za ostale rastline ali pa živalski svet.